Jaz pri tem gradivu, to je izuzem te ceste iz vinjetnega sistema, ne pričakujem, tudi na vladi ne pričakujem nekih problemov, ker je dejstvo, da kriterijev za to, da je cesta vinjetna oziroma cestninska, nimamo, kar pomeni, če nimaš pravne podlage, potem tudi tega ne smeš izvajati. Nekaj zapletov lahko nastane potem, ako se bomo pogovarjali, kako to cesto, ne cestninsko, iz Darsovih knjig vzeti v državne, ministrstvo oziroma direkcije, ampak to je drugi korak in za ljudi sem prepričana, s 1.1.2020 na tej cesti vinjet ne bo več potrebnih.